Se zahvaljujem vsem tistim, ki ste nas predlagali in komisiji, ki nas je izbrala. Kar se pa mene tiče, sem izredno vesela, da sem se znašla v tej družbi, kajti to so ljudje, ki jih imam neizmerno rada, jih cenim in nekatere celo obožujem. Kar se gasilcev tiče, bom rekla en stavek, ki ga mi iz mojih rodnih krajev v Slovenskih Goricah rečemo. Ko gori, gasilec pogasi, lovec pa ustrali. Vsaka si pa naj sama odloči, katerega, s katerim bo. Greta, razen tega, da mi dve, obe dve veliko prostovoljno delava, imamo še kar nekaj skupnih točk. Razen tega, da hodiva redno k maši, bom rekla jaz ne čisto redno, ampak imava tudi enake bicikle. To ni nič smešnega, ker zaradi teh koles smo imeli že kar nekaj težav. To se pravi, če vidite kje v Rogatcu naslonjen rdeč bicikl s črno košaro spredaj, ni rečeno, da je Greta, pa ni rečeno, da sem jaz. Ampak sigurno je ena od naju, ker takega bicikla v Rogatcu ni. Kar se pa tiče midva, seveda, tu pa že imam mehka kolena. Že od malih nog jih obožujem. Ko sem še bila čist mala, sem z njimi hodila v toplice, plezala po zidu, sedela na škarpi, lizala med, kaj sem še delala, najrajši pa seveda sem šla na koline. Tisto je bilo pa najboljše. Sem imela željo, da si naredim tu nekje en tatu z njimi, ampak mi mož ni dovolil. Da sem si pa dala narediti majčko z njihovim logotipom, pa mu nisem niti povedala. No, in zdaj seveda, moj namen je dosežen, to se pravi, da sem vas malo nasmejala, ker ponavadi so te podelitve tako resne, kot da delimo posmrtna odlikovanja. Mi pa smo vsi še kako živi in še kako veliko bomo mogli delati, da bomo to upravičili. Seveda se pa moram zahvaliti prvi vrsti mojim ženskam v društvu Žena Rogatec. Punce, vi veste, da to priznanje je 3/4 vaše. Hvala vam za vse tiste ure, ki jih preživite za štedilniki, pri strežbah, na tekmovanjih, kjer kuhate juhe, to in ono. Zelo, zelo sem ponosna na vas. Zahvaljujem se tudi našim družinam, ki včasih z razumevanjem, včasih pa tudi ne, sprejemate našo delo, vendar veste, da društvo damo mi prednost in s tem, ko delamo, ko strežemo vas in še marsikoga drugega, promoviramo predvsem našo občino Rogatec.